Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in cielo. Dobar dan, glazbena šola Kran. Ja, zdravo. Erik pri telefonu. Ja? Ja sem star 6 let. Ja? Bi zelo rad igral en instrument. Ja, kateri instrument bi pa rad igral? Jaz bi rad igral na čelo. Čelo bi rad igral? Ja. A imaš mamico mogoče, ki je v bližini, ali pa očija? Ne, ampak čelo je zdaj zelo moderno, zato bi ga rad igral. A zato bi ga rad igral, ne ja. Zato, ker ti je všeč instrument? Ker poslušam z atijem tista dva du čelos. Ardejes, ja veš, kaj bi ti jaz predlagala? Kako si rekel, da ti je ime? Erik. Erik, jaz bi ti predlagala, da rečeš očiju, da pokliče ja. en dan v šolo, pa mu bomo povedali, kdaj imamo sprejemne preizkuse, da te bo takrat lahko pripeljal. Ja, super. Jaz sem zdaj že doma poskušal igrati na čelo. Pa ti je šlo? Ne gre, ker ni nobenega zvoka. Zvoka ni nobenega? Ja. Ja, kako, a nima strun? Ne, strun pa res nimam na čelu. Čelo se igra z lokom, ne? Čelo se igra z lokom, ja. Ja, jaz imam tukaj doma lok, ko sem bil lani indijanec za pusta. Indijanec si bil za pusta? Ja, zdaj pa se trgnem z lokom po čelu, pa nič ni. Po čelu se trgneš? Ja, sem že cel rdeč. Ja, to pa ne moram verjeti, da se po čelu trgneš. Zakaj pa ni zdaj zvoka? Ja, zato, ker nisi na ta prave strune igral, veš, morajo biti. Ne, po čelu ti ne bo dal zvoka. Ja, mogoče pa moram dati prste v vtičnico. Prstke? Da bom imel električno čelo, ker tista dva tu čelos tudi igrata električno čelo, ne? Aha. A pol data prste v vtičnico, da imata električno čelo. Ne, da stati. Mali Erik. Radio Cintar.